Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Ja, hvaležna sem vsem vam za vse čestitke, ki še vedno dežujejo. In seveda veliko se pogovarjamo tudi preko Facebooka, imamo različne debate. Danes pa odgovorim naši gledalki Leji, ki me sprašuje, kaj pravzaprav počnem oziroma kaj uživam v oziroma med nosečnostjo. Precej stvari, predvsem sem rada v miru, predvsem sem rada v naravi, predvsem zelo rada meditiram, pojem veliko sezonske zelenjave oziroma vložene zelenjave, veliko fermentiranih stvari. To je nekaj, kar mi zelo ustreza, ker se mi je prebava dobesedno upočasnila v tem času in je treba kar precej spodbujati z veliko vlakninami. Tako da veliko krat tudi posežem po čija semenih, predvsem skrbim, da pijem dovolj vode. Dodajam pa kar nekaj stvari in sicer že pred nosečnostjo absolutno ekološke rjave morske alge, ki jih uživam tudi zdaj, zaradi tega, ker je to fantastičen en tak multikompleks. Gledam, da imam res dovolj D vitamina. Zdaj po neodvisnih raziskavah naj bi bilo to nekje 4000 enot na dan. Tukaj jih tudi jaz zaužijem. Potem absolutno probiotike dodajam, formulo črevesje, jetra, zaradi tega, da se sladeva čisti. Vsak dan pijem tudi čaj koprive, tako mi je dejansko Dule tudi svetovala. In pa kurkumo prav tako, zaradi tega, da ne pride do vseh teh takih in drugačnih zvezd. Tako da kar nekaj stvari vsak dan. Vsekakor skrbim tudi za to, da je dovolj kvalitetnih maščob. Če pa želiš, Leja, še kakšen bolj konkreten nasvet, pa piši na info@klepetobkavi.si. Sicer pa v tem najdeš kar nekaj člankov, ki sem jih napisala za Siol, kot seveda tudi za klepetobkavi.si. Sicer pa, to je trenutno stanje, prijatelji pa me zelo pripravljajo na takele zvočne efekte, ki bodo velik del mojega življenja. Ja, ja. To lepo znamo. Nikoli nisem zares živela v nekih blokih, tako da niti nisem bila prisotna, ne, tudi od kakih sosedov ali pa karkoli, ampak boj, da zna biti to kar velik izziv. Danes pa je z nami Damjana, odlična sodelavka Združenja Naravni začetki. Tako. Govorili bova o joku in sicer je kar nekaj takih naših predstav, ki pa v bistvu ne zdržijo, kar se tiče vašega znanja, vašega obsega dejansko znanja, da otroci morajo ogromno jokati, medtem, ko bi mogli tudi spoznati, kaka je ta komunikacija, ne? Tako je, včasih so dejansko verjeli, da z jokom dojenčki krepijo pljuča. Zdaj je ta teorija seveda ovržena in pravzaprav ravno nasprotno je res, da dolgotrajni jok otroku škodi, tudi potem kasneje v odraslosti, zato to res odsvetujem in vedno staršem poudarjam, da naj ne pustijo otroka, da se izjoka. Marsikdo reče, da se potem sicer otrok lahko sam pomiri prej ali slej, resnično neha jokati, ampak ne zato, ker bi se kar zares pomiril sam od sebe, ampak ker obupa. In če si predstavljate, da obupa nad lastnimi starši, si lahko mislimo, da je to nekaj res zelo hudega. Zato res poudarjam, vedno, ko se srečujem starši, da naj otroka potolažijo in če to ni možno, naj ga vseeno ne pustijo samega jokati. Tudi, če si sebe predstavljamo v položaju neke stiske, je čisto drugače, ali jokamo sami ali jokamo v družbi nekoga, ki ga imamo radi. Ker sem mečkano spremljala, recimo, o čem pišejo ameriški mediji in tako naprej. Veliko krat sem naletela na te metode izjokavanja, kjer boš pa v bistvu ti s tem zgradil neko močno osebnost in so govorili o tem, da ne moraš otroka pustiti joka, to je dojenček, to je njemu naravno, ne bo se dovolj razvil ali pa preveč bo mevžast, srklan, razvadil ga boste dejansko s tem, če se takoj odzovete na njegov jok. Spravi, to so totalne bedarije. Ja, to žal mi je, da še vedno krožijo take stvari, res tako pravzaprav si ne predstavljam, kako smo lahko tako kruti do teh malih biti. Namreč tolažba, varnost je osnovna otrokova potreba.
ne ena kaprica ali ena želja. In jok moramo dejansko razumevati kot način komunikacije. In starši potem s časoma prepoznajo različne vrste joka, seveda pa ne vejo kar takoj, ne? In se vrste joka razlikujejo glede na to, ali je otrok lačen, ali je zaspan, ali je preveč dražljajev, ali mu je dolg čas, ali se kaj ustraši, ali ga kaj boli, to so različne vrste joka. Obenem bi pa tukaj vseeno opozorila, da gre pa nekaj drugega pri joku malčkov, ki so lahko dejansko načini siljevanja, ampak jok dojenčka je res nekaj drugega. In osnovna otrokova pravica lahko tudi rečemo, no? da ga potolažimo. Wow. Ja. Wow, zanimivo. Moram reči, da je prva oseba, ki mi je v življenju razložila ta mehanizem, kako dejansko v osebnosti nastanejo travme zaradi tega, ker nas starš ne potolaži, a ne, je bil veliki kosmati moški. In sicer Tadej Pretner, ki takole komentira to izjokavanje in to pomembnost do 3 let. Ko otrok doživi kakšno neugodje, začne seveda jokati. Torej, jok je oblika procesiranja tega nelagodja. Ker nima sam kapacitete to narediti, je zelo pomemben, da mu pri tem pomaga mama z objemom. Torej, ne smemo ga enostavno pustiti, da joka sam. Po drugi strani ima lahko kakšen tak jok ali pa celo jeza oziroma ignoriranje tega drugo sporočilo. Torej, ko je otrok mečken večji, že ponovat kaj hoče, se pravi, mrskaj mu je zanimiv, te stvari hoče, zato da bi, se pravi, da bi doživel ugodje. Siguran mu vsega ne moramo pstiti, ampak ko mu kaj ne pstimo, doskrat joka ali se pa jezi. Torej, če takrat ta jok ali pa jezo njegovo ignoriramo in ga kar pustimo, mu pa poleg vsega drugega dajemo na nezavedni ravni še sporočilo, da potreba po ugodju, po zadovoljevanju ugodja ni ok. Takole, danes govorimo o otroškem joku torej in v moji družbi je Damjana, ki je zelo, zelo konkretno povedala, da ne smemo pustiti izjokavanja kot takšnega. Ne? Kako je zdaj s tem razvajanjem? Velikokrat ne slišimo koga ali pa mogoče predvsem od babic pa tak naprej, ne dela tega, ga boš razvadila, pa ne rabiš se vsakič. Kako je zdaj s tem razvajanjem? A res razvajamo s tem, s čim pol razvajamo, s čim ne razvajamo, ali to do ne vem kolikih let sploh ne bi smeli imeti v glavi, da razvajamo? Ja, še rada bi rekla, no, da res je jok način komunikacije in odziv na jok je samo način komuniciranja z dojenčkom, nikakor ne razvajanje. In ob tem bi poudarila še to, da se pravzaprav nosečnost konča izven maternice in ravno te prvi 3 meseci so najbolj ključni. Četrto 3 mesece, ne? Ja, lahko rečemo. In to pomeni, da moramo v tem času pravzaprav ponašati stanje v maternici, kar pomeni, da mora biti otrok čim več v naročju, čim več ob materinem telesu, kjer sliši srce matere, ki mu je najbolj znana melodija in na tak način mu privzgojimo, ko se z njim povežemo in mu privzgojimo občutek varnosti. In to je ključna stvar za otrokov razvoj. In spomnim se ene mame, ki je rekla, da ne bo vzela otroka v naročju, star je bil 6 mesecev, ker točno ve, kaj hoče, želi samo to, da je on pri njej. Ampak to je v resnici otrokova osnovna potreba, to ni kaprica, to ni razvajenost. In sama se držim tudi načel povezovalnega starševstva, kjer je glavno načelo to, da je otrok v teh prvih mesecih, prvem letu, čim več pri starših, čim več v naročju, zato, da gre potem lahko samostojno in samozavestno v svet. Torej, ravno obratno. Tako, ja, ravno obratno. Na tak način bomo vzgojili samostojnega človeka, ki je samozavesten, ki ima razvit občutek samospoštovanja in tudi, ki ve, da se lahko zanese na svoje starše. In v resnici so tudi moje izkušnje take, da bolj, ko je otrok
v naročju bolj... Prisesan na mamo in najverjetno. Tako, ja. V teh prvih mesecih lažje gre v svet. Lažje ga damo potem v varstvo. Manj ima težav s prilaganjem na druga okolja. Zato brez skrbi ne boste razvadili otroka, če bo v naročju. Sploh pa, če joka. Torej nekaj želi. Običajno jokajo, ker so lačni, ker, kot sem že rekla, ker jih zebe, ker jim je neudobno, recimo, da imajo pokakano plenico, da jim je vroče, da jim je, da jih zebe. In ko pač rešimo eno od teh stvari, potem običajno nehajo jokati. Lahko pa tudi, da ne, ampak če se zgodi, da ne, ga ne pustimo samega, ampak ga poskušamo potolažiti. Pri tem pa je seveda pomembno, da seveda najprej pa pomirimo sebe. Ne? Tako, najprej moramo pomiriti sebe. Otroci so naše zrcalo pravzaprav. Tudi... Se pravi, če je mama preveč vznemirjena, preveč pod stresom, bo lahko otrok jokal zaradi tega? Ja, ja. In velikokrat se zgodi, da potem, ko otrok pride v drugo naročje, recimo očetovo, se kar naenkrat pomiri. In potem je mama še bolj živčna? Upajmo, da ne. Pač mama mora skrbeti zase tudi, seveda. To je prva stvar. Mama mora skrbeti zase in prevelikrat sem srečala mame, ki so čist pozabile jest, spale itak niso ali pa zelo malo in seveda, da so potem utrujene, ko to traja tedne in mesece. Ne? Zato, da smo dobri starši, moramo poskrbeti za svoje vsaj osnovne potrebe. Temelj spet, ne? Osnova. Ja. Odlično, mi tale trenutek preverimo aktualne dogodke, potem pa povprašam tudi o tem, a je nujno, da otrok tudi kot takoj, ko se rodi, zajoka, ali je možno tudi kako drugače. Pa seveda še marsikaj drugega zanimivega o joku, tale trenutek pa torej preverimo aktualne dogodke. Kako prepoznati ujetost v toksične odnose in se zaščititi? Kaj je v vaše življenje sploh pritegnilo takšno osebo? Kako preprečiti manipulacije in zlorabe vaše dobrote, ustrežljivosti in prijaznosti? Kaj je v nas takšnega, da smo si sploh dovolili biti magnet za tovrstne odnose? Vabljeni na predavanje o osvoboditvi od strupenih odnosov v četrtek 13. februarja v Ljubljani. Zaradi strahov smo napeti, ne spimo, nas zadržujejo v krču, ne živimo polnega potenciala svojega življenja. Na celodnevni delavnici bo Tatej Pretnar naučil tehnik za preseganje in odpravljanje strahov. Vabljeni na celodnevno delavnico v soboto 29. februarja. Tudi letos odhajamo v Sibirijo. Če je to tudi vaše sanjsko potovanje, potem preverite programe na klepetobkavi.si in izberite enega izmed treh. Doživite Sveto goro Beluho s konji, odpravite se na trekking peš ali kako drugače. Sibirija poleti je naša najljubša destinacija. Vaš dom vas lahko podpira, lahko pa vas zavira. Kako ga urediti po feng shuiju, kaj upoštevati, kako speljati spomladansko čiščenje, ki se rezultira v dobrem počutju, finančnem uspehu, v dobrih odnosih. Poskrbimo za svoj dom, naučimo se ga energijsko očistiti in napolniti s feng shui svetovalko Tanjo Blažar. Torej bo res super predavanje. Več informacij pa na www.klepetobkavi.si ali pa kar na 02-6200-230. A ja, pa na vse dogodke se je treba seveda prej prijaviti. Veselimo se druženja z vami, da se ne gledamo sam prek ekranov. Tako, Damjana je danes v moji družbi. Damjana, ker sem se sama začela pripravljati na porod, so mi povedali kje, da ni nujno, da otrok zajoka, ki pride ven, sploh, če je to nek porod v nekem umirjenem okolju, da ni tistih močnih luči, pa da ni hrupa, da niti ni nujno, da zajoka, ki pride ven na svet. Ja. Nujno je, da zadiha, ne? Nujno je, da zadiha. Veliko jih zajoka, ampak ja, ni nujno. Nekateri se tudi nasmehnejo. Več dejavnikov zagotovo vpliva na to, ampak pomembno je, da zadiha in ja, včasih so res otroke udarili po ritki. In na tak način spodbudili jok, to mislim, da je povsem nepotrebno. Je pa, ja, zadihati moram. Kaj bi bil nasvet za starše, no, v tej vlogi sem verjetno tudi sama znašla, ki ti otrok res konkretno joče, vse si že dejansko probo, kar si lahko, plenica, pa nimo vroč, pa nimo mrzel, pa on še dejansko kar joka,
kaj naredi takrat, da se ti ne zmeša? Ja, ko si vse to poskusil rešiti, odkljukal vse iz seznama, potem otroka pomirja sesanje, zato je recimo dojenje ena taka univerzalna spretnost, ki zagotavlja ne samo prehrano, ampak tudi tolažbo, tudi pomirjanje. Prek dojenja se sprošča tudi hormon oksitocin, hormon ljubezni, ki je zelo pomemben. Stik koža s kožo, torej da ga damo na golo kožo, golega dojenčka, topla voda, torej če recimo potem greste še skupaj v kupel ali pod tuš, to lahko tudi pomaga. Zibanje, gibanje, ples, masaža tudi. Nekateri recimo v teh prvih treh mesecih, ko je jok pogost tudi zaradi kolik, potem posegajo po kakšnih kapljicah ali pa po bovnovi terapiji, naprimer po masaži. Nekateri dojenčki se zelo umirijo ob vožnji z avtom, nekateri sploh ne, jih to dodatno znervira. Nošenje v nosilki, naprimer, pestovanje na trebuščku, predvsem, če so pri kolikih recimo to pride prav. Tako da predvsem pa ena umirjenost, no, in zaupanje v svoje sposobnosti. Wow. To je pomembno. Zaupanje v svoje sposobnosti. Verjetno je vsak otrok drugačen in tudi pri joku, kaj pomeni, mora mama sama ugotoviti, verjetno klopiti intuicijo in se povezati z otrokom in to tak in tak sama ugotovi, ne, čez nekaj cajta. Ja, če je dobro povezana z otrokom in potem je to hitreje steče, sicer pa pač potrebuješ nekaj časa. To je pač novo bitje, ki ga moraš spoznati in spoznati tudi te vrste joka. Sicer pa smo našli tole zanimivost, ne, kako so skušali odkriti te različne joke, različne vrste jokov. Recimo tale naj bi bil, če je lačen. Ne, jaz sem tudi taka, če sem lačna. Ne. Ja. Če je zaspan, da ne bi bilo takole nekako? Au. Au, ne, okej. Okay. Če so plini, da ne bi... Ja. Mal višja vibracija, frekvenca je mal višja, okej. Okay. In še neugodno, splošno neugodje. Okej. Ampak vsaka mama verjetno najbolj pozna svojega otroka in da si torej zaupa v tem smislu. Tako, zato je tudi pomemben čas, skupen čas, ki ga preživi, da včasih je potem recimo oče, če je bolj odsoten, v malj večji stiski in zadregi pri tem prepoznavanju, ampak če preživi z njim dovolj časa, bo vsak lahko prepoznal vrste joka pri otroku. Damjana, si tudi oporodna dula, kaj mi svetuješ, kaj je tvoj nasvet zame, kaj je še kako pomembno vodilo, kar se joka tiče, kar se vsega tega tiče, kar bi mi lahko svetovala meni in vsem ostalim nosečnicam? Za nosečnice bi imela predvsem nasvet, da zavedanje, da se stresni hormon prenaša tudi prek posteljice, zato poskrbite za to, da boste res ta čas preživeli čim bolj umirjeno, čim bolj brez skrbi, brez stresov, predvsem takih, ki si jih lahko organiziramo sami, če lahko tako rečem. Torej, čim bolj mirno pričakati to novo bitje in potem zaupati, da vi najbolj veste, kaj je dobro za vašega otroka. Wow. Hvala, Damjana, hvala v imenu tudi vseh ostalih, ki smo v tem lepem času, ki je res nekaj posebnega. In torej nasveti in različne novičke iz tega področja nekih res naravnih začetkov, kot se tudi imenuje ta organizacija. Na klepetobkavi.si ogromno strokovnjakov smo dejansko povabili, ogromno informacij so nudili in vse na enem mestu torej najdete na klepetobkavi.si, ker poglejte zanimive stvari in delite to še z ostalimi.